ter kaj ste ugotovili, kaj lahko sklepate po tej prvi konkretni akciji vaše preiskovalke? Glede na vse, kar smo slišali zdaj v 4 urah, mi je jasno, zakaj želi koalicija ustaviti to preiskovalno komisijo. Ob asistenci seveda vseh tožilskih sodnih svetov in tako naprej. Če vse to drži, kar je gospod Kangler povedal, potem imamo v tej državi res hod problem. Zdaj, kako naprej, boste šli na mariborsko policijo raziskovati, kar ste tudi izglasovali? Preiskovalna komisija tega ne more narediti, lahko pa to naredi KNOVS. Danes bo sklep pripravljen in tudi poslan komisiji. Prav tako bomo od policijske uprave Maribor zahtevali vse, kar se tiče tega primera KRAS, tudi operativno obdelavo in vse to, kar je bilo že nekako sugerirano, da vidimo, ali se tudi vsi ti sumi, ki so bili danes rečeni, potrdijo. Jutri pol ure pred sejo parlamenta pa bomo imeli tudi izredno sejo komisije, kjer bomo določili seznam prič, mislim, da smo jih trenutno dali na seznam okrog 22, o njih bo to jutri tudi obveščeno. Gospod Mahnič, je bil gospod Kangler danes prvorazredni, glede na to, da ste obravnavali konkreten primer, na kar druga politična stran opozarja, da je to nedopustno? Zdaj, gospod Božič, ko bo pravosodje zlorabljeno proti vam, bom tudi samo se naredil, da se ustanovi preiskovalna komisija, ki bo ugotavljala zlorabe pravosodja proti novinarju Anžetu Božiču. A lahko še eno zadevo glede KNOVS-a. Kdaj bo SDS uložil zahtevo za obelodanjenje magnetograma? Gre za besede gospe Jerce Korče, mislim, da je rekla, da bodo padale glave, da je to trdil vaš predsednik. Kot predsednik parlamentarne preiskovalne komisije ne morem dajati stališč glede KNOVS-a in glede poslanske skupine. Verjamem pa, da vam bo naša PR služba, zdaj govorim kot poslanec SDS-a, vse razložila, tako da naj pri tem ostane, verjetno bo zadeva že danes objavljena. Kaj pa, če se KNOVS ne loti preiskave mariborskih kriminalistov? Glede, sklep je bil sprejet, KNOVS ima pristojnosti, policijska uprava Maribor spada pod nadzorovano službo, tako da jaz ne vidim razloga, zakaj KNOVS ne bi šel v nadzor, ko pa je to ena od temeljnih pristojnosti KNOVS-a. Sem še to, bo pa SDS zahteval objavo tega magnetograma, gospod predsednik KNOVS-a, gospod Tonin je v petek dejal, da te zahteve še ni dobil. O tem je bilo že toliko povedanega, tako da ne bom več nevezal. Ok. Dobro. Hvala.